Ne vem, kako je z vami, ampak meni pred turo pa še nekaj pojesti. Dober tek. Živijo, jaz sem Peter, tole je seveda kanal V naravo in danes se potepamo po Tolminskem. Tukaj na planini so trije veliki bunkerji. En je tamle v gozdu, drug je tamle, tretji je pa tamle čist pri izhodišču. So pa to bunkerji iz časa Rapalske meje, italijansko delo. Nisem nikoli služil svojemu namenu, so pa zanimivi za pogledati. Tako da jaz sem jih že dvakrat, trikrat šel pogledati, v enem videu sem jih tudi posnel. Tisti video bo v opisu tega videa, tako da če vas to zanima, si kar tisti video pogledajte. Zdajle pa pičimo proti izviru Tolminke. Tukaj je najbližja pot proti planini Lašca, ki je tukaj vrh teh skal, jaz pa kar naprej. Tudi po tej poti na planino Lašca pa pol naprej gor proti piramidi sem že šel in tudi ta video v opisu. Mogoče je pa tudi počasi že čas, da vam povem plan za danes. Izhodišče je bila planina Prode, to je tudi drugače izhodišče za Cerkvico Javorca, eno od največjih znamenitosti Posočja. Cerkvica, ki je bila zgrajena med prvo svetovno vojno, so vojaki zgradili. Noter je to drugače kot neka kostnica, noter mislim, da je pokopanih v narekovajih okoli 3000 vojakov, no. So take leseni listi oziroma plate, na katerih pišejo njihova imena. Je pa plan izvir Tolminke sem že omenil, pa naprej gor na Prehodce, pol pa po mojem, da bom šel kje proti Peskom oziroma nekako na Peske gor prideti, pa potem v krožni turi mogoče tudi na Krn skočil, ne vem, bom videl tudi od vremena, pa kako sem počutil. Pa pol mimo jezera v Lužnici dol na najvišjo pašno planino tlele v Posočju, pa potem še prek parih planin se bom tlele mimo Javorce vračal nazaj do avta. En tak ful lušten krog, pa jaz vem, da bo super, tako da gremo v akcijo.
Tudi na planini Prode sem že bil v nekih turah, ampak danes grem kar po najkrajši poti do izvira Tolminke. Moram pa reči, da je danes kar precej toplo, že zjutraj, oziroma tako soparanje. Sem že začel švicati. Tlele proti izviru Tolminke nas je še do nedavnega pelala taka malo širša vlaka, zdaj so pa kar cesto naredili. Je tale pot grda, je pa prav lepo, da nekdo videti, da nekdo še dela tele suhe zidove oziroma suhomontažne zidove. Super, zapustim tole cesto, pa grem na Molatiero. Se mi zdi, da takele poti, ki so res pravlične, takole proti tej planini, kjer izvira Tolminka, ali pa tudi, ko sem šel letos izpod Brda, gor proti Možicu, oziroma Soriški planini, tisti konc, so tudi razdelili Molatiero in cela pot ful zgubi čar, po mojem mnenju, ker se hodi pol po takih grdih vlakah oziroma cestah. Sem pa 100% da je cesta gor, ki je to kleskala, tlele na metanih. Kolikor vem, bi mogli telika cesta dela potem planinsko pot spraviti v prvotno stanje. Pa dvomim, da se bo to kdaj zgodilo. Zanimivo mi je, kako naprimer tlele po Triglavskem narodnem parku, pa tudi drugje po Sloveniji, se kolesarje preganja iz pohodnih poti, kar popolnoma tudi pač razumem po svoje, ampak po drugi strani se pa takole na legalen način uničuje, ampak res uničuje več kot 100 let stare poti. Kar pa seveda tudi razumem po svoje, ker zadnje je, itak nekdo je tlele gospodar tega gozda in bi rad z njim gospodaril, in če hoče to početi, mora v današnjem času s traktorjem sem prijeti, pa je to, sam, ne vem, nič ne obsojam, sam razmišljam. V normalnih vodnih razmerah je tukaj tako zelo prijetno žubori, voda teče iz vse povsod. Danes je pa taka konec koncev tudi prijetna tišina. Ampak vam žal ne morem te čarobnosti pričarati. Ampak tudi roko na srce s kamero, oziroma ne da se to posneti, moraš doživeti, tako da pridite enkrat, spomladi sem le gor, pa boste videli, o čem govorim. Desno gremo za planino Prode, jaz pa kar naravnost. Nekaj urang bo tlele delala. Zdaj sem pa končno na pohodni potki. Zdaj grem tukaj gor, ker razpotje gre levo planina Lašca. Jaz grem pa tukaj po
teli plati. Tole gor so prehodci. In kakšno uro od prehodcev naprej je Veliko Krnsko jezero. Če gremo po drugo stran, pridemo pa tudi po mojemu kakšni urci ali pa slabi urci do Bogatinskega sedla. Tamle gozdičko vprašanje, če so videli, je lovska hiška. V njej sem tudi prespal, oziroma ne v njej, pred njo sem tudi prespal 2-3 leta nazaj, ko sem se potepal tlele po dolini Tolminke. Hotel sem pa reči, da Tolminka ni samo zelo dobro izhodišče za visokogorje, turo visokogorje, ampak mogoče še boljše ali pa nekje enako dobro izhodišče za družinske izlete. Tukaj imate seveda nižji dol, imate korita Tolminke, pa imate tudi v Tolminu imate tudi grad Tolmin, pa tukaj Javorca seveda, potem planina Prode, te bunkri, izvir Tolminke. Res so take točke, ki so sigurno tudi otrokom zanimive. Vsaj predstavljam si, bi mogli biti. Tako da malo poglejte na moji spletni strani vnaravo.si znamenitosti Tolmina, pa imate tudi tele točke naštete. Še eni slapovi so tlele, sicer malo teže dostopni, ampak sem šel po mojem jaz pol tudi tja kopati enega Tolmunov. Dajmo se malo nazaj ozrti. Tukaj je izvir Tolminke. Tole gor je Tolminski migavc, Tolminski kuk. Tukaj čez je pol ena urca naprej je planina Razor. Takole pa preč pot iz planine Razor proti prehodcem. Pa tam gor se tudi vidi eno lovsko hiško. Je sparen. Se pa počasi bližam temule razpotju. Zdaj sem zakorakal tak prijeten gozd in zdaj mu bom 2/3 ali pa 3/4 poti do prehodcev me bo spremljal gozd. Kakšne divje skale. Tole pa tudi prvi pogled na planino Lašca. Grem pa po tej poti drugič. Prvič grem gor. Sem pa šel lansko zimo, sem šel pa tlele dol, ko sem ustank sigurno Rapalske meje. Se pravi, lansko zimo sem šel tlele dol, ko sem bil, mislim, da 3 dni na koči pod Bogatinom. Res lušten oddih. Mogoče še razlagati tega oddiha. Iz Bohinja sem šel gor iz Savice na kočo pod Bogatinom, pa sem 2 dni okoli se potepal. Po 3 dan sem se pa tlele v Tolmin dol spustil, ker so me starša počakala. Tako da se tudi take ture delati.
Prav v enem ovinku se teren spremeni iz bukovega gozda, več ali manj rušuje, pa neki smrek. Počas prhajam tudi na prehodce. Pogled proti Tolminskem kuku, dolino Tolminke, proti planini Lašca. Tukaj gor je pa Rdeči rob. Tukaj mislim, da je pa najboljši pogled v Tolminko. Dobrodošli na prehodce. Tole je smer Krnsko jezero, tle za ovinkom zadaj. Malo se tudi planino Duplje vidi, pol tamle zadaj, tako je koča pri Krnskih jezerih. Tole prvo je pobočje Bavškega Grintovca, zadaj je greben Loške stene, se pravi Loški greben, tistle pa po mojem tem je pa Rombon. Da ne boste zamešali, Doliči pa prehodci so nekaj drugega kot Dolič pa prehodavci. Se pravi Dolič pa prehodavci so tam okoli Triglavskih jezer, to je pa tlele na robu Krnskega pogorja. Tukaj da sem gor prišel na prehodce, tole zadaj je Mahavšček, Bogatin, pa tukaj je Bogatinsko sedlo. No, tlele sem se postavil oziroma obrnil, ker sem šel po danes že omenjeni turi iz Koče pod Bogatinom. Sem mislil iti tukaj čez na piramido, pa pol čez mimo jezera v Lužnici dol proti Tolminu, ampak je bil sneg preslab, tako da sem se obrnil pa šel dol v Tolminko. Danes pa mislim, da bo šlo. Sem pa do zdaj srečal 8 planincev in vsi so bili tujci. Prav neverjetno mi je, koliko malo Slovencev tlele po teh hodno. Čeprav je tole, trenutno sem na slovenski, se pravi na planinski magistrali, oziroma planinski poti. In ja, je dosti lepo urejena, itak je mulatera tle. Pa en lepših delov Julico je tole, sigurno.
ampak vseeno precej malo ljudi. Zdaj pa markirana pot nadaljuje levo, jaz sem pa kele gor do nekdanjih vojašnic pospel, pa proti Šmohorju. Ena ideja je bila, da bi šel celo na Šmohor, ampak zdaj vem, da je tamle se moram pol kar precej dol spustiti, pa pol kele gor na vrh nad Peski ali Peske, ali kaj je tole že, ali Piramida. Tako da bom kar kele proti Sedlu šel, pa tukaj gor nekako, pa bom pa videl za naprej. A tegale prepoznate? Kakšne ogromne skale. Prvi pogled na Triglav danes, tole pa tudi nazaj proti Vojašnicam. Kakšen ogromen podor. Tiste vrh naprej, ki sem ga prej pokazal, je pa Krn, seveda. Nova obzorja. Tukaj je Lemeš, pol pa, mislim, da je tale tle gor, da je Lopa. To je sigurno Krnčica, pa srednji vrh, pa Krn. Jaz pa zdaj tle gor. Tole se pa zdaj že bolj redko najde v hribih. Tukaj drugače je bila kar orenka obstreljevanja pa bitke, ker na unem grebenu čez so bili Italijani, tle je bila Avstro-Ogrska vojska in so se streljali sem pa kje. Pogled proti Jalovcu, tukaj spodaj je veliko Krnsko jezero, mogoče ga bomo še kaj videli. Tole pa veliki Šmohor, pa da še pokažem. Tukaj sem mogel malo poplezavati. Naprej izgleda pa kar v redu. Zdaj pa že orenk panorama. Pa tudi en košček jezera se že vidi. Tale pa tudi Kaninsko pogorje pa pogorje Montaža. Koliko se vidi še zid iz prve svetovne vojne. Drugače pa tukaj se prvič potikam, ne vem, kar nekam gorjo bom urezal, bom pa videl, kje bom prišel. Bom šel kar tlele, kar izgleda, kar malo shojen. Kakšna zanimiva skulptura. Tole mislim, da je vrh. Ampak še ne vem, kjer. Dobrodošli. Mislim, da na Piramidi. Tamle drugače je tudi Piramida, tisti spomenik. Dolina Tolminke.
Tolminski kuk. Tukaj čez je Bohinjsko jezero, oziroma ti se bolj tam čez kuk, tukaj je Komna. Dolina Triglavskih jezer, Triglav. Pa zadnji Škrletica, Razor, Planjava, Prisojnik, kakšna Planjava. Pol imamo pa tamle prelaz Vršič, pa greben Mojstrovk. Pa tole je pol, čakaj me, Bavški Grindovci, verjetno tlele, zadnji Jalovec, pa Mangart. Pod Mangartom tam naj bi nekaj gorelo, ampak nič se ne vidi, da bi se kadilo. Loška stena, pa potem Kaninsko pogorje. No, tole je pa prvak Krna, Krnskega pogorja Krn, Batognica, Vrh nad Peski. Jaz sem pa privoščil zaslužen počitek. Zdaj jaz imam pa spet banane, datle, fige. Še selfie z vrha Peskov, ne piramide, tako kot sem prej rekel. Nič kva, gremo naprej. Ena od možnosti je bila, da bi šel tlele pogledat tiste ostanke stavbe, pa tiste luknje, pa
pol gor na vrh nad Peski, pa pol tam dol proti jezeru Lužnici, ampak sem se pa odločil, bom šel tele stavbe pogledat, pa pol tukaj je možno, da na piramido, pa na ono sedlo, pa pol dol proti jezeru Lužnici. Ta prva varianta bo pa za kdaj drugič ostala, ne? Ne moramo vse naenkrat. Tukaj, ko so bili pa malo skriti pred Italijani, si je pa Avstro-Ogrska vojska naredila svoje stavbe. Kar nepojemljivo, ne? Tale les je že dobrih 100 let tle, 110 let. Kaj pa to, ko so še žeblji zabiti? Ene lopato tle pozabil. Tamle dol so tiste prve vojašnice, ko smo šli, a ne. Če ne bi šel do onih vojašnic, pa pol po brezpotju naprej, bi šel lahko po markirani poti tukajle gor, pa pkele do onega spomenika prišel in tukaj zdaj tudi jaz prišel na markirano pot. Vrh nad Peski, pa Batognica še z te strani, tole pod mano je pa dolina pod Peski in kele dol grem jaz. Zdaj, če bi hotel iti po markirani poti, bi mogel iti čisto do pod Batognice, pa pol v dolino dol, ampak jem šel tlele malo naprej, pa bom kar dol po Melišču se spustil proti jezeru. Zdaj treba pa po tem Melišču dol priti. Ampak glede na to, da sem že enkrat šel, mislim, da ne bo problema. Tega je en gamsek. Spod pa 2 človečka. Kaj je tamle gor? Cel vrtec. Tlele izgleda tako v redu Melišče, majhni kamni za doliti. In skoraj kot bi trenil, sem na markirani poti, ampak grem še malo nižje na spodnjo potko, da šel proti jezeru. Spet sem šel malo po svoje, po teh globokih travah. Sem mislil, da bom tlele malo lepši jezer videl, ampak sem se zmotil. Še pogled proti planini Kuhinja, pa na Matajur tamle čez, se pravi Kobariški konec, zdaj grem pa res do jezera. Kar precej umazano je tole jezero. Z te strani je malo lepše. Sem si pa kapo zmočil, pa obraz plaknil, tako da sem zdaj čist svež. Še jezero v Lužnici z malo veličastnejšim ozadjem.
Je pa to seveda ena od 3 Krnskih jezer. Verjetno veliko Krnsko jezero poznate, pa je pa še jezero v Lužnici, ki je pa kakšne 3 minute hoje od Koče pri Krnskih jezerih. Nazaj sem na markirani poti, idem pa tukaj eno pauzico naredil. Zadnji pogled na jezero, tamle gor se pa tudi pobočje Krna vidi, pa Gomiščkovo zavetišče na Krnu. No, tole vidimo pa naprej, to je pa Rdeči rob. Prav zanimivo tele rdeče kamenine tle. Da pa ne želim iti prenizko, ker bom prečal tlele proti planini Sleme, je tudi ena pot. Pa je precej slabo shojena in se jo z lahkoto zgreši. Super, ker je pokošen. Se vidi, da je bil 2-3 tedne nazaj Soča Outdoor festival in gre en od poti, gre tlele čez, pa poskrbijo, da je pot pokošena. Kakšen pogled sem odprl, tudi na Krn. Zdaj se pa še bolj švitile vršace. Tudi pogled proti tem zaselkom pa dol v dolino ni od muh. Novo obzorje. Tamle je Mrzli vrh, tukajle, ko pa cesto vidite čisto levo, bo pa planina Sleme. Tole je pa najvišja pašna planina po Soču, planina Sleme. Ja, pa če ste pozorno gledali, ste videli tale plaz, se pravi, avto je direkt tlele dol. Jaz grem pa tukaj še malo desno, pa se pa dol spustim. Tale vasica nasprot je pa Čaderk. Pomalček posedanja na klopci Ljubezni, pa pojdimo naprej. Tukaj z desne se nam pa preključ pot iz tam planine Kuhinja, pa tistih planin. Krave ne bo žejne, jaz moram pa tlele nekje levo pičiti pa okoli tega hriba. Po teli poti grem zdaj tudi prvič, pa upam, da je kaj poti. Grem pa na planino, mislim, da Medrje. Sicer bi šel lahko tle po desni strani, ampak bi naredil kar precej velik ovink, tako da bom šel tlele. Sem končno našel potko. Kakšen lep pogled.
Telegrapis pa po mojem takoj v dolini. Poti pa sta take ful prijetne, mehke potke, ratale tole. Spodaj se pa že Javorca vidi. Tole sem pa res kar konkretno bližnjico vžgal. Dobra panorama, ne? Dobro, da nimam prav velike riti, ja. Tudi tukaj zdaj dol od te prve planine oziroma te druge na Medrje hodim skozi po nekdanji mulatjeri. Ampak kolikor se spomnim, da ni čisto do Javorce mulatjera. Še enkrat bi se zelo lepo rad zahvalil vsem, ki ste tako ali pa drugače pomagate pri tem, da kanal v naravo lahko obstaja v tej obliki, kakor obstaja. Zdajle tudi delam zelo velike posodobitve na spletni strani. Lahko malo greste obiskat pa malo pokomentirate, kako se vam zdi. In tudi tam bom mogel močnejši paket, večji paket zakupiti pri ponudniku teh storitev. In itak je spet tam dodatnih, ne vem, neki 10 evrov na mesec, pa tam, pa nova kamerca, pa vse to. V glavnem, res ful hvala vsem, ki ste zraven na Buy Me a Coffee, ki tako ali drugače sodelujemo. Tudi odlično.si, ful hvala. Še zmeraj imate s kodo v naravo na njihovi spletni strani 20% popusta na vse, na vso ponudbo. Potem hvala tudi ProAlpu, da sodelujemo, da lahko testiram njihove čevlje in pol tudi v teh mojih ugotovitvah malo vam poročam. Zaenkrat med drugim s temi čevlji T2, mislim, da so T2 ali so S2. Sem ful zadovoljen, zaenkrat špila res tako kamorjo. Potem hvala tudi Leniju, Urošu, pa v glavnem vsem. Pa tudi TV Exodusu, da predvajajo ta potepanja na njihovi televiziji. Pa hvala konec koncev tudi vsem, ki gledate, ne, ki všečkate, kakšen komentar date, ki ste aktivni tako ali pa drugačno. Tako da res super publika, super družba, super podpora in gremo naprej, ne. Upam, da se je kaj slišali, voda dol, bučanje. Mi počasi že zmanjkuje za piti, ampak glih prav bom imel. Imel sem danes spet tlele noter v teli termo, ki sem imel sok lubenice, se pravi skozi sokovnik stisnem lubenico in imam sok sabo za piti. Vrhunsko. Imel sem tudi zraven še pol litra vode in tole mi bo zdaj počasi zmanjkalo. Marsikdo pa sprašuje, kako s toliko, rečemo na rokovajih, malo tekočine pridem čez tako turo. Ja, velika razlika je, sem že parkrat povedal, pa še enkrat, velika razlika je, a ti ješ stvari, ki te dehidrirajo, in za zajtrk in tudi dan prej, teden prej, mesec prej,
pa potem tudi na dan pohoda, ne. Rečemo kakšen kruh, sploh salame, sir, paštete in vse te dobrote. To te vse strašno dehidrira in seveda moraš pol posledično ful več vode popiti, ne. Medtem ko pa jaz jem sadje, prvič veliko boljša energija, čistejšo energijo telo z tega dobi, plus telo hidrira, ne. Pa ne glede na to, da če jem tudi datlje, ki so suh sadje, še zmeraj me to ne dehidrira, ne. Tako da probajte, boste videli, če vam tudi funkcionira, ne. Ker je veliko bolj praktično, kot pa sabo nositi, 4 litre tekočine za tako turo ali pa še več, ne vem. Pa ne samo praktičen, tudi veliko boljš za telo. Videl sem eno potko, pa eno špakco ob potki, pa sem rekel, da grem pogledat, kam tole pripelje. Do vode siguren. To so mogoče nekakšen slab ali pa tolmun, ampak tudi tole bo super. Vedno nižji v dolini smo. Na Gorenjskem maline, na Primorskem robide. Prav bomba tole. Moram priznati, da sem prvič takole robide, doma sem jih seveda jedel, ampak nisem jih pa takole še nabiral. Zdaj sem se kar za 10 minut ustavil, pa bi lahko še 2 uri tlele bil, pa jih tudi približno pobral. Ampak imamo v avtu lubenico. Če pa ne bi tam skočil po vodo, bi si jo pa tle natankal. Če se ne motim, so tole gor grbi vseh držav Avstro-Ogrske. Sem mislil še not malo posnet, pa je možakar noter hotel, da bi vstopnino plačal. Sem rekel, lej, video snemam. Pa je rekel, ne, treba plačati. Sem rekel, ker sem itak že bil noter in samo zato, da bom pa vam posnel, pa ne bom plačal. Najtežji del tlele je priti v strugo. Bo v redu kolisa, ne?
pa je fika na ili. Za zaključek bomo pa uporabili tale lep kader obdan z drevesi. Sicer ne več v Posočju, ampak že doma. Sem pa rekel, da bom prav namenoma delam kasneje zaključek, da sem lahko vse skupaj malo prespal. Pa niti ne ture, ampak bolj to, če ste videli zadnji kader, ko sem do avta prišel, imam kazen na avto rudarstva in sem tudi hotel preveriti, kaj piše na tabli pred Tolminko. In jaz sem v štartu prebral ali pa razumel, da lahko v dolino se zapelješ do 7 zjutraj in od 7 zvečer. Se pravi, v tem oknu vmes 12 ur pa ne. In pač sem šel, ker druge variante sploh ni, ne. Avtobus, kakor vem, vozi šele od 8 naprej, se pravi, v najboljšem primeru tam okoli 9 lahko šele štartaš iz izhodišča, ne, kar pa je pač ni lahko, da greš Javorco obiskat, pa mogoče izvir Tolminke, ne moreš pa v Visokogorje ob te uri, to se verjetno strinjamo vsi. Tako da v bistvu dolino Tolminke sploh ne moreš koristiti za izhodišče, ne. Kar je, pač ne razumem tega. Tako da takoj, ko sem se mimo peljal, že to v bistvu že 2 leti nazaj, ne, ko sem videl to, sem si pač razlagal, tako kot sem si, zdaj, ko sem se pa nazaj peljal, pa sem res pogledal, pa piše spodaj samo za imetnike dovolilnice, ne. Kar pač meni je čudno, no. V glavnem, imam namen tudi občino Tolmin poklicati, pa jih vprašati, kako si to predstavljajo, ker na primer vrata imajo vsaj tako rešeno, da gre dosti zgodaj avtobus, ali pa tudi v Bovcu imajo, se pravi, ta avtobus na Vršič, pa na izhodišče, na izvir Soče, pa to imajo pač zgodnje avtobuse. V tem primeru pač temu ni tako, ne. Drugače pa tura enkratna. Res ta del, kot sem že med samo turo rekel, je precej odmaknjen, malo težje dostopen, pa ne tehnično, ampak časovno, ne. Koderkoli greš, ali greš iz Lepene gor, ali greš iz Bohinja gor, ali greš tulele iz Tolminke gor, traja kar nekaj ur, da prideš na te prehodce, pa ta del Krnskega pogorja, in enostavno ni ljudi, ne. In pol pa, če zaviješ še malo tam proti Peskom, pol pa sploh ni nobenega, ne. Tako da tisti, ki ste malo bolj raziskovalci, boste verjetno to že veste, pa boste tudi še izkoristili. Tisti, ki pa to samo radi gledate, je pa tudi super za vas, ne. Sicer pa tehnično nobenega presežka, nobene, ne vem kakšne zahtevnosti, več ali manj mulatere. Tudi tam, ko sem šel po brezpotjih, se da zelo lepe prehode najti, brez da bi se kaj plezalo. Razgled je super, narava zelo raznolika, od zelo lepih gozdov, do ruševja, do travnikov, do skal, peska, melišč, jezera, v bistvu vse, planine, robid ogromen, prav res sem se ful dobre robide, veliko boljše, kot jih imamo tulele doma, sladke, prav res posladek. Tako da to je nekako to, ne, v turi. Jaz sem ful užival, je kar naporna, dolga, ampak mora take ture biti, sploh za tale del leta. Tako da hvala, ker ste ostali z mano do konca. Pojdite v naravo, uživajte, izkoristite poletje, tudi tele vroče dni, pa se kmalu vidimo, ne.